Pozdravljeni v drugi lekciji spletne glasbene šole Lipičnik, torej šole za kitaro na daljavo. Upam, da ste vsi dobro in začnimo. Danes se bomo pogovarjali o tem, kako kitaro pravilno držimo. Torej, kitaro lahko zelo dobro držimo, da nam je nekdo ne ukrade. Ampak pri takem držanju kitare ne moremo igrati. Naprimer, kitaro lahko držimo tudi podobno kot te dni vrtna opravila. Leva roka, zelo močno, desna roka, zelo močno. In zagrabi v zemljo, da bodo zrastle vrtnine. Kitara se ne drži tako. Kako pa se drži kitara? Govorimo o štirih točkah, ki naj bi bile opora za kitaro. Prva točka je tole. Ta del oboka kitare naslonimo na levo nogo. Leva noga seveda je želeno, da je višje stopalo leve noge višje od desne noge. Potem, s tem delom kitare se naslonimo na našo desno nogo, da nam kitara ne zdrsne navzdol. Tretja točka je seveda naš prstni koš, rebrca po domače. Mi se moramo nasloniti na kitaro. Kitara se mora nasloniti na naš prstni koš. Tu zadaj ne sme biti prostora. In četrta točka je tale del oboka kitare. Na ta del oboka kitare nastavimo roko tako, kot jo moški ponavadi damo na šank. Pa rečemo dve pivi. Ok, šalo na stran. Zakaj tako? Če v teh štirih točkah kitaro dobro postavimo, so naše roke proste in kitara je stabilna. V tem primeru imamo dve možnosti. Dragi moji, ali kvačkamo pri stabilni kitari, ker imam proste roke, ali pa igram na kitaro. Seveda načinov igranja kitare je več. Eden, na primer, je klasični način. In tako naprej. Drugi je tako imenovano brenkanje akordov. Tretji je mogoče celo kombinacija. Ampak v vseh primerih je zelo pomembno, da kitaro držimo pravilno. Torej, upoštevamo štiri točke vpetja kitare v naše naročje in kitara je sedaj stabilna, roke pa so proste. Poglejte, leva moja roka ni potrebna za to, da obdržimo kitaro v naročju. Zakaj je to zelo, zelo pomembno? To je zelo pomembno zaradi tega, da so naši prsti prosti. Predstavljamo si, da to ni ubiralka kitare, ampak da je to klaviatura. Mi moramo kjerkoli na naši ubiralki lahko postavimo prste na katerokoli struno, na kateregakoli polja. Po fantovsko vedno tudi rečemo, kako naročimo za štiri prijatelje pijačo. Takoj vemo, da bi recimo nekdo drug naročil štiri sokove. Kitarist preče štiri sokove. Zakaj? Ker moramo prste držati narazen, da lahko na vsako polje postavimo en prst. Zelo primerna vaja je naprimer tole. Ko
Kot vidite, morajo biti prsti čim bliže strunam. Nikakor se ne sme dogajati tole. Ker potem bi nam tule nekdo lahko obesil klobuk ali pa bundo, dežnik. Torej, to ni obešalnik in prsti ne smejo štrleti. Druga zadeva, kot smo prej rekli, to ni lopata, zato se nikoli z dlanjo ne dotikamo zadnjega dela vratu kitare. Palec postavimo za kitaro in, kako bom sedaj to pokazal, tu vmes mora biti prosta pot. Če to vidite, tako od odzadaj ne smemo se z dlanjo približati, torej to ni v redu, ker potem naši prsti zgubijo gibljivost, zgubijo ta manevrski prostor. Palec postavimo zadaj in z roko zakrožimo, kot bi hoteli zajeti vodo, cornflakes ali kaj podobnega. In zajamemo tako s prsti, naredimo lok in postavimo prste v loku na našo obiralko. Desna roka pa, kot smo prej dejali, smo za šankom in spet štiri sokove, tukaj pa lahko postavimo prste skupaj. In ko roko obesimo tako nadol, je roka zopet, naša desna roka v loku. Nikakor ne sme biti tako, ker spet zgubimo manevrski prostor, zgubimo prostor za gibanje naših prstov. Zelo pomembno. Ok. Ponovimo vse pojme, ki jih sicer vem, da jih že znate, pa vendar. Kako poimenujemo prste v naši desni roki? V naši desni roki prste poimenujemo P, I, kazalec je I, sredinec je M in prstanec naše desne roke ima znako A. P, I, M, A. Če bi nam tule še en prst vmes zrastel, bi pa bili prima. Prima bi bili te prsti. Mezinček, pinki, nima neke posebne naloge za sedaj. Prsti naše leve roke, seveda si morate levičarji potem vse preračunati ravno obratno. Prsti naše leve roke pa so ena, kazalec, dva, sredinec, tri, prstanec in štiri, mezinček. Kaj pa jaz? Nič, ti pa tam zadaj bodi in bodi opora. Palec je zelo nagajiv. Palec je zelo nagajiv, ker v bistvu ne samo, da je nagajiv, zelo je radoveden in on hoče vsake toliko, ko mi igramo, naš palec pride pogledati, ej, dobar dan, kaj pa delate? Ampak mi moramo to radovednost našega palca potešiti, boš potem videl sedaj, bodi tam zadaj in z glavo tišči v vrat kitare. Ok, to se pravi, zelo, zelo, zelo primerna vaja, da uskladimo prste naše leve roke, je čisto preprosta vaja. Po vseh strunah igramo z vsemi štirimi prsti in nazaj 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Sedma struna nimamo. Da razgibamo levo roko, hkrati pa razgibamo tudi desno roko. Za takšno igranje priporočam izmenično igranje I, M, I, M, I, M. In poglejmo I, M, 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 I, M. Vemo, da vsi zelo radi pogledamo na kakšnih videoposnetkih kitariste, ki to zelo res dobro počnejo in tako naprej. Kako bomo mi postali tako dobri kitaristi? Primerjajmo si eno za Devico. Naprimer, pogledamo Ano Vidovič, klasična kitara, rastura, pogledamo Tomija Emanuela, rastura z akustično kitaro, kakšen Satriani bi na električni kitari naredil raketno znanost in tako naprej. Koliko so oni boljši od vas? Nič. Razlika med njimi in vami je samo v tem, da imajo oni nekaj tisoč ur vaje za seboj, koliko pa vi
lahko govorimo o minutah, mogoče o nekaj urah in tako naprej. Skratka, predstavljajte si, da imate 1000 ur resne vaje za seboj. Krasni kitaristi, torej, moto naš je vedno, ne delamo, ampak naredimo. Končni rezultat mora biti dober zven. Ponovimo, kako so poimenovani toni na naši kitari. Ker to vse prepogosto pozabljamo. Ok, držim prst tukaj. Kaj pa je to za en ton? Kateri ton je že to? Torej, to ni v redu. Mi moramo poznati našo ubiralko. V prejšnji lekciji smo se učili uglaševati kitaro in upam, da ste si to zapomnili. Prva struna E, H, G, D, A in E. Ok, pa si poglejmo naprej. Šesta struna, prazna, najnižji ton na kitari. Seveda lahko kitaro tudi drugače uglasimo, ampak standardna uglasitev kitare je takšna. In pri tej standardni uglasitvi mali E zveni kot najnižji ton na tej kitari. Na to si toni sledijo po glasbeni lestvici. Kaj pa je glasbena lestvica ali tonska abeceda? Nekoč v davnih časih je prevladovala Molova lestvica, mi danes tonsko abecedo poimenujemo po Durovi lestvici, ampak Molova lestvica so jo Angleži poimenovali takole. Vam je kaj znano? A, B, C, D, E, F, G. Če to Molovo lestvico malo drugače napišem, takole. A, B, C, C, C. Torej, Molova lestvica se začne pri A in gre do naslednjega A-ja. C-durovo lestvico brez vseh višajev, nižajev in to še ni sedaj pomembno, začnemo pri C, ampak poglejte po istem zaporedju. Imamo pa tule eno razliko. Torej, Molovo lestvico, ki so jo včasih poimenovali, so jo poimenovali po abecedi. Sedaj pa imamo na mesto B-ja H, ampak to samo slovanski jeziki. Angleži temu še vedno rečejo B. Torej, pri nas gremo A, H, C in tako naprej. C-durova lestvica, torej tonska abeceda, kot jo poznamo pri nas, je C, D, E, F, G, A, H, C. In dejansko je zložena po abecedi, če primerjamo tole in tule na tem mestu damo črko H, potem pa ponavljamo za G-jem, pride zopet A. In ta lestvica se neskončno ponavlja v različnih oktavah. Kje pa začnemo tonsko abecedo na kitari? Na šesti prazni struni, torej to je najnižji ton. E, F, G. Za poznavanje ubiralke potrebujemo samo dve stvari. Poznati moramo tonsko abecedo. Tri stvari. Tonska abeceda. Kaj si zopet firčen? Sem pogledal. Ja, tebi govorim. Tonska abeceda. Druga stvar. Imena praznih strun. In kje so naravni poltoni. Naravni poltoni. A ja, naravni poltoni, ja. Lestvica, tonska abeceda je razporejena po sistemu cel ton, cel ton, polton, cel ton, cel ton, cel ton, polton. Naravna poltona pa sta med E in F, med E in F, ter med H in C. Torej, ker je polton med E in F, v tem primeru uporabljamo naslednje polje. Med F in G ni naravni polton, torej je cel ton F, G.
E, F, G. Nekateri boste tu na tretjem polju že imeli piko. Ta kitara na tretjem polju nima pike, jo ima šele na petem polju. E, F, G. In med G in A tudi ni naravni polton, zato imamo A dva polja naprej. Takole. A pa je že peta prazna struna. Se spomnite, ko smo uglaševali kitaro, smo se to naučili. Torej, E, F, G, A, med A in H je cel ton, med H in C pa je naravni polton. Torej, H, C, H, C, H, C. C, D, D pa je četrta prazna struna in tukaj nadaljujemo. D, E je cel ton in E, F je naravni polton. G, G pa je prazna tretja struna in hkrati seveda na petem polju četrta struna. A, H, H na četrtem polju in H prazna druga struna. Zapomnite se tale H na četrtem polju. Malo kasneje razložim, zakaj. H na drugi struni prazen. C, D, E na petem polju. In E, to smo že v drugi oktavi, je tudi prazna prva struna. F, E, F, naravni polton, naravni polton, naravni pol... In G... In seveda potem še A. V višje lege naslednjič. Pozorno, če ste pozorno spremljali, na tretji struni smo imeli H na četrtem polju. In prazna druga struna je tudi H. Kako smo oglaševali kitaro? Peto polje na drugi struni, četrto polje na tretji struni, peto polje na četrti, peto polje na peti in peto polje na šesti struni. Torej, tretja struna je izjema, ker se tudi intervali med strunami sledijo takole. Kvarta, obseg štirih tonov, terca, treh, kvarta, kvarta, kvarta. Malo heca. Torej, spoznali smo osnovne tone na kitari, spoznali smo tudi našo držo. Za igranje akordov bomo zelo dobro potrebovali znanje vseh tonov na šesti in peti struni. Če poznamo tone na obiralki pete in šeste strune, potem lahko zaigramo zelo preprosto vse durove in molove akorde. Pa začnimo z najbolj preprostim akordom. Kaj pa je akord? Akord, osnovni akord je lahko trozvok, lahko je četverozvok ali pa je podobnik ali več. Dva tona še nista akord. Čeprav v rock glasbi, na primer, če zaigramo kvinto, to poimenujemo power chord. Power chord. Power. Energija, energijski akord, močnostni akord. Zakaj so to poimenovali power chorde, ker so na električne kitare vedno igrali? Vendar, to ni čisto pravi akord, to sta samo dva tona. Za akord potrebujemo najmanj tri tone. In najbolj osnovni akordi so durovi pa molovi akordi. Če zaigramo durovo lestvico in iz te lestvice izvlečemo samo prvi, tretji in peti ton, dobimo akord iz te lestvice, torej zaigral sem C-durovo lestvico in C-durovo akord zveni takole. Naša naloga pri brenkanju pa je, da vse strune primemo tako, da vsaka izmed njih zveni enega od teh treh tonov. Pa poglejmo, na primer pri C-durovemu akordu, če ga primem takole, razložim kasneje. Prva C-durov akord, C-durova lestvica C, D, E, F, G,
Prvi ton je C, tretji ton je E in peti ton je G. C, E, G. To je C-durov akord. Če ga primemo takole, imamo prvo prazno struno, E. Na drugi struni držimo C. Prazna je H. Polton na ravni polton C. Tretja struna je G. Lahko ostane prazna. E, C, G. Četrta struna je D, dis, E. In na peti struni moramo na tretjem polju postaviti tretji prst, da nam zazveni C, ker A ni sestavni del C-durovega akorda. H tudi ne, C pa je. No in ko pridemo na šesto struno, si rečemo šesta prazna je E. Kako bo sedaj zvenel C-durov akord? Ta E nam na nek način brunda, en zelo oddaljen ton, ki pa ni osnovni ton tega akorda. Predlagam, da se šesti struni izogibamo pri igranju C-durovega akorda ali pa z mezinčkom primemo G. Akord je bolj skupaj, rečemo bolj v oski legi, bolj kompaktno zveni. Kaj smo naredili? Vse strune smo prijeli tako, da vsaka struna zveni enega od teh treh tonov, katerih že C, E in G. C, D, E, F, G, C, E, G. In tako so sestavljeni razni akordi. Akorde durove in molove bomo razdelili na dve skupini, in sicer odprti akordi in bare akordi. Več pa v prihodnji lekciji. Ostanite zdravi in dobrodošli v tretji lekciji šole na daljavo, glasbena šola Lipičnik. Lepo pozdravljeni, adio.